Dober dan in prijazen pozdrav v naši oddaji za zdravje. Našo priznano naturopatinjo Eriko Branik smo ponovno obiskali v njenem centru Sajeka v Ajdovščini. Tokrat smo se pogovarjali o hujšanju. Veliko k debelosti pripomore namreč sedeči način življenja, poleg neustrezne prehrane. Na evropski ravni je ocenjeno, da je zaradi takšnega stila življenja približno 500 tisoč smrti letno. Strošek napačnega sedečega stila življenja v Evropi pa znaša več kot 9 milijard evrov letno. Tak način življenja je direktno povezan z boleznimi, kot so diabetes, infarkt, rak na debelem črevesju in dojkah, da o mentalnem zdravju ne izgubljam besed. Prav o hujšanju se zato zadnje čase veliko govori, kaj ne, Erika? Ja, res je. O hujšanju marsikdo govori in najbolj učinkovito hujšanje je po konstitucijah. Zakaj? Zato, ker ljudje smo si podobni, nismo pa enaki. Torej, nekdo potrebuje magnezij, nekdo potrebuje kalcij, nekdo potrebuje selen, nekdo potrebuje ena določena navodila, da bo shujšal, nekdo pa drugačna, zato ker je druga konstitucija. In kako vemo, kakšne konstitucije je kdo? Ja, torej, ko vidimo res dejansko predebelih ljudi v Evropi, kar polovica, podatki so res strašljivi, debelost, maščevje predpostavlja vnetje v telesu. Vnetje v telesu in mi vemo, da v tretjem življenjskem obdobju ljudje, ki so bolni, imajo težave z kroničnim vnetjem, ki pol predstavlja lahko različne bolezni, tako kot je artritis, artroza, revma, osteoporoza sama. Torej, podlaga teh najbolj pogostih bolezenskih stanj je kronično vnetje, ki ga maščobno tkivo predpostavlja. Torej, ko imamo mi maščobo porasteno v telesu, je enako kronično vnetje. Zdaj pa pogledamo konstitucije. Imamo različne konstitucije posamezniku in dosti ljudi proba hujša, tri četrt ljudi reče, joj, sej se zdravo prehranjujem, ampak ne morem shujšati. Zakaj? Zato, ker smo različni, ljudje smo si podobni, nismo pa enaki. Poznamo 5 različnih konstitucij posameznikov, o katerih pišem v moji drugi knjigi Naturopatski priročnik za samopomoč. In sicer videli bomo prvo konstitucijo, to je jetrni tip posameznika, kar jih je tudi percentualno zelo dosti v Evropi. Jetrna ženska ima takšno konstitucijo, da se poredi v stegna in v zadnico. Torej, zgornji del je še nekako ličen, normalen, lep, pol pa spodnji del pa široki, torej hruškasta ta postava. Ne? Jahalne hlačke so tiste močno na udaru in reče, taka sem se rodila, taka bom. Ni res, v tem predelu, točno v tem predelu ženska jetrne konstitucije lahko učinkovito shujša, tako da se drži jetrnega jedilnika. Živila, ki recimo se jim mora povedati, so tista, ki jih najbolj ljubi. To je kava, je čokolada, paradižnik, paprika, sir. In recimo oreščki. Mandlji, ne, mandljevo mleko in vse te zadeže. Človek si misli, vse prehranjujem zdravo, ampak dejansko, ko bi bomo mi dali eno kavico zjutraj, eno kavico po kosilu, tiste jahalne hlačke zginile ne bodo. Tako, če se pa mi držimo, en mesec je dovolj in damo telesu jasna navodila, bomo shujšali točno v tistem predelu, kjer potrebujemo. Potem imamo recimo drugo konstitucijo, ta je tudi tista, ki je največ ljudi, dobršen del, odstotek prebivalca, spada pa v srčno konstitucijo posameznika. Srčna konstitucija posameznika je pa tista, ki ima suhe noge, nima težave za stegni, za zadnico, ima pa trebuh, torej vse gre v trebuh, okol pasu, trebuh in joške, dojke. Torej vse gre tako naprej, se redi v trebuh. V tem primeru ni potrebno iz jedilnika odstraviti kavo, ampak kruh in testenine in krompir. Taka oseba ljubi kruh in se mu bo težko odpovedala, vendar kruh je tisti, ki dejansko proizvaja to maščevlje okoli trebuha in ki pol šibi srce in ožilje, ki tudi vemo, saj smo videli zdaj statistike, je dejansko prvi vzrok infarkta, smrt, ne, srce in ožilje, infarkt je tisti najbolj na udaru pri takmu posamezniku. Pol imamo tisto tretjo skupino, ki je tudi zelo pogosta, na žalost tudi že pri mladih,
In dejansko vidimo eno mlado punco, tudi ko hodi gimnazijo, obiskuje karkoli, in kaj vidimo na telesu, ali pa manekenke? Celulit, polno celulita. To je pa vranični tip posameznika, ki je poln celulita. In ima vsa tkiva so mlahava, ne? Mlahava, niso elastična, niso prožna, tako da tudi če je suho, je mlahavo in je polno celulita. V tem primeru imamo vranični jedilnik in imamo živila, ki so polna silicija, ki telo delajo bolj elastično in prožno in recimo, da se moramo odpovedati sladkorju popoldan in tudi sadju. Nekdo reče, joj, jaz obožujem sadje, sadje je zdravo. Ma če ga ješ popoldan, boš poln celulita vseeno. Nej bo surovo ali pa še slabše kuhano. Recimo banana, v tankem primeru krompir, zelo škodijo, zato ker imajo visok glikemični indeks, mlečni izdelki, siri, krompir in take stvari, kaki je tle problematičen. Ljudje rečemo, kako jaz si mislim, da se prehranjujem zdravo. In je učinkovito, en mesec damo telesu ena določena navodila in težava zgine, enostavno telo jo pokuri. Gre stran. Potem imamo pljučnega posameznika, pljučni posamezniki, imamo manj v Sloveniji, so bolj razširjeni drugod po svetu, kjer se nabira maščevje po hrbtu in rokah, torej na tem zgornjem predelu telesa. V Afriki je dosti takih konstitucij ljudi, ker imamo tudi dosti, se ženske redijo ta zgornji del telesa. V tem primeru imamo pljučni jedilnik, torej moramo odstraniti vse, kar sluzi. Recimo, če imate tudi bronhitis ali pa astmo, imate en deficit pljuč in v tem primeru je zelo dobro se izogivati recimo ovesu, banani, ta živila sluzijo telo in ta presežek sluzi lahko tako odpravimo, da shujšamo na določenem predelu, ampak dejansko tudi izboljšamo to pljučno kvaliteto. Edina konstitucija, ki nima težav z shujšanjem in ki rečejo, ne morem verjeti, da ona lahko poje vse, kar hoče in se ne zredi, so ledvični posamezniki, ki so vedno bili suhi in bojo vedno ostali suhi. Tako da, kaj na svet vam dam? Na svet je ta, da ne smemo ku vaših otrok, ki med sabo ne primirjate, tako se tudi mi pri hujšanju ne smemo primerjati in v pisarni gledati kolegico, kako je čokolado, kako pije kavo in je vse v redu. Medtem, ko vi za eno kavico vas že boli križ in imate tiste stehna čisto poudarjena. Ampak dejansko se sfokusiramo v nas same, v našo, kaj nam govori naše telo, naša konstitucija in jo probamo obvladati in jo krepiti na zdravi način, da bomo lepi, suhi v bistvu, da bomo celo življenje imeli toliko kilogramov, ko smo jih imeli tam okoli 20 let, ne? Ker smo bili stari 20 let, zato ker pol ostane res teža za našo višino idealna. In to je pol garancija za lepo in nebolečo starost.